Se pravi, Urad za mladino in Nacionalna agencija programa Mladi v akciji v okviru Evropskega tedna mladih, se pravi, to je pobuda Evropske komisije, organizirata večji nacionalni mladinski dogodek, kamor smo praktično povabili vse pomembne subjekte z področja mladinskega dela in mladinske politike v Sloveniji, to se pravi mlade, predstavnike mladinskih organizacij, predstavnike mladinskih centrov in tudi drugih nevladnih organizacij, ki delajo z mladimi. In na tem dogodku bi v bistvu radi spregovorili, kakšni so tisti izzivi, ki nas čakajo v prihodnih 10 letih. In s temi izzivi v bistvu nekako izvali vse politike, sektorske politike, ki naj potem nekako upoštevajo ta priporočila mladih pri oblikovanju svojih politik. Se pravi, da je praktično tudi prvi dogodek na tem področju, kamor smo povabili veliko število ministrstv, od seveda Ministrstvo za šolstvo, Ministrstvo za delo, Ministrstvo za kulturo, ker mladinska politika je praktično zajema vsa tista področja, ki zadevajo življenje mladih. Ne. Tako da tudi vsebinsko je dogodek dosti širok, tako da se pogovarjamo o medkulturnem dialogu in izzivih migracij. Pogovarjamo se o učenju, neformalnem priložnostnem in seveda formalnem učenju, ker menimo, da šole danes enostavno ne oblikujejo dovolj kompetentnega človeka za to, da se sooča z izzivi življenja. Pogovarjamo se seveda tudi o okoljskih spremembah in o tem, kakšno vlogo lahko imajo mladinske organizacije pa mladi pri tem ozaveščanju. Potem o demografskih izzivih oziroma medgeneracijskem dialogu, kjer govorimo o tem, da se število mladih praktično oziroma odstotkovno znižuje. Glede na slova ne bodi prihodnost, bodi Evropa. Mislite, da se mogoče kdo lahko iz tega počuti izključenega, ko to sliši, naprimer, ker to lahko tudi implicirane, da Evropo čaka lepa prihodnost med tem, ko kak drug kontinent, Afriko, naprimer, ne? Oziroma, se vam zdi mogoče ta naslov malo sporn, ali ne? Zdaj, v oblikovanje samega naslova, se strinjam, lahko je tudi gledano iz tega vidika lahko sporno, ker Evropa in celoten svet je danes v neki soodvisnosti. Bodi Evropa je predvsem zaradi tega, ker se dogaja v okviru Evropskega tedna mladih, v okviru, se pravi, gre za pobudo Evropske komisije, se pravi, tle gre za okvire Evropske mladinske politike. Ampak Evropska mladinska politika je že danes tista, oziroma mladinska politika na splošno, ki že dolgo časa govori o tem, da je treba v bistvu gledati na soodvisnost nas vseh, ne, in tako sodelovanje generacij, kot sodelovanje različnih kontinentov. Tudi program, recimo Evropske komisije Mladi v akciji, financira in spodbuja projekte tudi z državami izven Evrope, ne, tako da tle ni bilo mišljena Evropa kot neka trdnjava, ki mora ohraniti sebe pri življenju, ampak je seveda tle mladinska politika tudi tisto, ki mora imeti večjo razsežnost. Zato tudi v bistvu medkulturni dialog in migracije kot ena od zelo pomembnih tem povejo, da ne gre tle za Evropo kot neko trdnjavo.